Od gledalcev nas je zadnje odvisni, to je ena stvar. Zato bomo danes večer, po 7:00, seveda ob 7:30 imeli baletno predstavo normalno in pa dramsko predstavo ob 20:00. Preprosto iz spoštovanja do publike. Dolžni smo jim predstavo, dolžni smo skrbeti za kulturo, to je naše poslanstvo. Spomnite se še iz socialističnih časov krilatice, ko so nam jo politiki usiljevali in igrali na to karto, ko so govorili, da naroda brez kulture ni, oziroma narod brez kulture ne more obstajati. Hkrati pa nam režejo nam možnosti in kradejo, dobesedno kradejo možnosti, da bi lahko v miru ustvarjali. Nobeden ne ve, ki se ne ukvarja s to vrsto kulture, kaj pomeni narediti eno gledališko predstavo, eno operno predstavo, baletno predstavo, kakšne muke so potrebne, kakšne samoodpovedovanja, pa ne mislim zdaj jamrat. Gre za to, da gre resnično za specifiko dela in brez tega mi preprosto ne znamo živeti. Podpiramo stavko absolutno in zato smo danes tudi tukaj in zvečer pred predstavam bom, jaz osebno bom prebral naše stavkovne poslanice, kjer bomo detajle razložil stvari, ne bi zdaj le govoril, ker gre le za specifično hišo, to se pravi za kulturno ustanovo. Podpiramo vse ostale, ki tudi stavkajo v tem javnem sektorju, tako imenovanem. Zdi se mi zločin strani vlade, da nam očitajo, da smo tiste vrste delavci, ki živimo na plečih gospodarstva. Pozabljajo, ti vrli možje v vladi pozabljajo, da smo se v javnem sektorju do zdaj že odpovedali 967 milijonom evrov, s tem, ko smo pristali na zamrznitev plač, na napredovanja in tako dalje in tako dalje. Zdaj pa te socialne restrikcije, ki jih počnejo oziroma hočejo jih uveljaviti, to se mi zdi preprosto grozljivo. Narod bodo postavili na cesto, boste videli, če bo šlo to tako naprej, se bo oglasila ulica, ampak v tistem grobem pomenu veselje. Zaenkrat je vse skupaj še mirno in naj bodo veseli, da je zaenkrat še tako.